Živijo, prišli smo v Hurošu, da spečemo praznične piškote in jih jemo. Fantje, dobrodošli. Martina nam je dala izziv, da moramo spet piškote, ne? No, mi smo eni štirje telembeči, ki pojma nimamo, kako se peče piškote. Sem zrihtil pomoč, Erna Stantič, naša domačinka, tle skupna, odlična pekarica. Erna, kako se lotamo? Prva ko prva, fantje, ste prišli v ozven, mite si roke in veselo na delo. Ekola, ste čuli? Pred pasnika, vor firtoha po kraško. Testo je pripravljeno, smo pomokali papir in zdaj kdo bo prvi se lotil malo razvaljati. Jaz prvi valju. Eko. Tako kupčka, da bi jo malo take živahne piškotke. Ne? Ja, delam dobro jaz sploh. Super. Ja. Super. Ne. Dejmo navijat, fantje. Dejmo. Dejmo. Krasno, krasno, krasno. To se dela nježno, kus pupku. Ja. Dali pekač. Se je nejedno z... Okay. Evo, nešto. Tako nježno vrstam, okay, tako. Dobro. Dalje. Ste lahko ponosni, resnično, unikati. Opa! Kako ste, roko? Perfektni. In zdaj boste vi, ki imate izkušnje, povedali, ali se uredi ali ne. Kar je zastujem, vse dobro. Živijo, oj živijo, oj živijo na vse. Hmm.